cookies and milk, motherfuckers! Fuck, to je to. In kaj je dogaja danes, kam gremo? Nič kaj danes. Miha, večkrat smo že igrali mafijo skupaj in je totalno jasno, kadar lažeš, okej? Okay? Igrat bomo Lord of the Rings pri njem. Card game? Ja. Pa fuj, zdaj zakaj bi to skrivil, stari. Ej, gremo mi do mene, Peder. I guess. To je to, ali kaj varianta? Meni se še vedno ne zdi to najboljša ideja. Kaj je to, da greva na cosplay? Ma ne, to da žbe, da mu to prikrivamo, da če ve. Kaj pa, če on slučajno pride mim ali pa nekak zve? Jebeša žbeta, se ne bo vedel. Greva tja, predstavlja bova svoje kostume in zmagala na tem cosplay tekmovanju. Jaz pa ti. Fak. Sam pač, ta sam nožica pač, meni je to neroden malo, no. Kdo si? Bard. Že, sam daj reč Miha. Kdo si? Miha. Kdo si zares? Bard. Ampak se to sem prej tudi rekel. Vem, sam hotel sem, veš, kao hype varianta. Meni je hodo. A si ready? Ready, da greva. Fak, 17.4, kmetav skurčev, ej. Uporabljam izključno kot želivko in ne kot definicijo človeka, ki nam proizvaja hrano. Kar pa ne moram reči za tvojo mtko, po kateri sem do včeri dobesedno oral, kaj to prav kmet. Fak! Model me je napolno uničval. A je bil to slučajno rage quit? Sam kadar igram s 13-letniki, ki me očitno premagujejo. Če te premagujejo 13-letniki, to pomeni, da si mal fail v life-u. Tvoj life je fail že odkar te je rodila mtka, ki sem jo dobesedno 9 mesecev žgal pred tem. Okej? Okay? Daj se malo umirno, nisi več v kodu. Okej, okay, daj jebeš to, stari, daj greva crashant Lord of the Rings gay parado, raj. Okej. Okay. Moši, moši! Dobrodošli na super kawaii Desukonu! Jej! Hej! Začeli bomo z našo prvo cosplayerko, to je super kawaii Lolita Buffy! Sweet Desu Lolita Buffy! Yay! Boš kaj predstavila? Ful nam tremo, glej. Te šuti dober boš, no? Ja, Puffy, naša naslednja kandidatka. Zakaj se ne javljata? A si jih poklical ti? Ja, že prej sem jih klical. Ne javljata se. Ne, nekaj ne štima. Čaki, ti imaš iPhone, ne? Ja. In Miha ima iPhone. Ja. Sedaj pa naš najnovejši cosplayer, Bard! Živjo, jaz predstavljam Barda iz tretje edicije Dungeons & Dragons, 16. level, pa bi vam pokazal, to je mandolina, njega v resnici je lutnja, tako da si morate predstavljati v bistvu to. Mandolina, tudi. Tako da najprej bi jaz nekaj zaigral, pa bi vas tako začaral s tem svojim magičnim orožjem. Tako da mogoče pa se bom pol predstavil še.
Ko mačke ni doma, miši plešejo. Kar cosplay, ja? Ne, hodo. Ok, folk, takole je. Nekdo vam more to povejati, zato ker sami se očitno tega ne zavedate. Tole tukaj ni japonsko, jaz ne vem, kaj se vi igraste. Ok? Tako da, please, nehajte si delati sramoto, pa se poberte dam. Ok? Pete dam. Ej, čakaj malo. Wow. Daj pobege nazaj v ta svoj vault, ok? Jaz ne vem, res ne vem, zakaj ne morate biti doma, tako kot ves normalen folk, pa igrati na kompu Final Fantasy pa ostale RPG-je. Jaz, naprimer, igram Call of Duty. Ja? Zakaj si ga pripelil sem? Paradirati na okolo eni vojaške uniforme. Nisem ga jaz pripelil. Miho je najdu preko Find My Friends appa. To! Fucking smartphone. Liki. Ja? To so pa ene navadne risanke. Tehnično so anime. Ja, pa napune so hudi, ker ne poznam niti enega. Ko pa jaz? Kaj pa ti tukaj? Šel sem lulat. Ale, Drago. Matjaž? Nekaj si mi je zapovedal. Povej še enkrat, ko sem že pozabil. Miha? Ne deluje. Fuck.